V gledališču Toneta Čufarja na Jesenicah so se zvrstile številne predstave na odrskih deskah. Seveda zaključil se je tudi Čufarjev festival ali Čufarjevi dnevi, sedaj pa so že uprti v leto 2020, ampak najprej pogledamo, kaj se bo dogajalo zadnje dni starega leta in seveda obiskali smo direktorico gledališča Toneta Čufarja, Branko Smole, lepo pozdravljena. Lep pozdrav. Ja, dogaja se res decembrsko pestro. Vsak dan je ta dvorana polna oziroma sta obe dvorani polni, kajti seveda vsi trije dobri decembrski možje se zvrstijo na tem odru in razveseljujejo najmlajše. Potem pa seveda tudi vse šole imajo svoje dogodke, glasbena šola, gimnazija Jesenice, srednja šola Jesenice in društvo Sonček. Skratka, tu je res tisti veseli december, ki popestri in res napolni to ti dve naši dvorani. Leto je bilo, če pogledamo, leto, ki se zaključuje, kar uspešno in pestro, kar nekaj premier, uspelih premier je za nami, tako drama Franceta Voge, Slovenec za vse čase, ki smo jo prvo uprizorili v letu 2019 kot premiero, potem Fetiš na puter, premiera Vozi Miško, ki je zaključila Čufarjeve dneve in ki zelo obetavno polni dvorane, saj je prav vsaka predstava že daleč vnaprej razprodana. Zdaj mislim, da se že tisti 30. januar že kar dodobra napolnil, tako da je tale Miško res na uspešni vožnji, kot kaže. Sicer... No, v letošnjem letu je Pihalni orkester Jesenice Kranjska Gora praznoval častitljivo obletnico in že v navadi je, da Pihalni orkester na koncu leta zaigra najprej seveda tukaj v gledališču Toneta Čufarja, kasneje tudi v dvorani Vitranc v Kranjski Gori. Bo letos tudi tako? Letos bo tudi tako, če ravno obratno, najprej v Kranjski Gori, potem pa na Jesenicah, no in ta tradicionalni novoletni koncert Pihalnega orkestra Jesenice Kranjska Gora bo tokrat, no že lani je bilo tako, tudi zalogaj za naše imetnike glasbenega abonmaja. So pa to zelo obiskani, zelo odmevni koncerti, letošnja gostja bo Kataja, lotili se bodo pa filmske glasbe. Letos mineva že 19. leto, ko ljudje oziroma obiskovalci, ljubitelji gledališča Toneta Čufarja na Silvestra pridejo, predno odbije polnoč. In kaj pripravljate letos? Ja, letos pa predstava za vsako priložnost v izvedbi Lada Bizovičarja, torej če za vsako priložnost potem vsekakor tudi za Silvestrovo. No, Lado se loteva v tej svoji predstavi, glasbeni predstavi, kar musical je že to, seveda praznikov in kako ne, Silvester še kako sodi na ta njegov meni. Tako smo, mislim, da res uvrstili letos kar primerno predstavo, nekako poskušamo kolebati in krožiti vse od glasbe, recimo lani arije, potem naslednje leto predstava, pa spet musical ali koncert, kakorkoli že, da gre za različno ponudbo, seveda ni najlažje dobiti za Silvestrovo nastopajoče. No, tokrat me veseli, da nam je uspelo ujeti predstavo za vsako priložnost in bomo to priložnost dodobra izkoristili. Si ogledali predstavo, potem pa seveda kot je v navadi nazdravili v avli s kozarcem penine. Za leto 2020 in še čestitka za naše gledalke in gledalce Gorenjske televizije. Ja, to je že refren. Tako zveni moja čestitka vsako leto. Naj vas v novem letu sreča, sreča. Hvala, enako želimo tudi mi v imenu gledalke in gledalcev Gorenjske televizije. Hvala, enako.